Dobar dan in lep septembrski pozdrav v naših štirih tačkah. Danes jih začenjamo zabavno. Konec septembra bo namreč eno leto, odkar je prišla v naš dom naša Hana in bomo zato zdaj skupaj pogledali nekaj njenih najbolj zabavnih trenutkov v našem domu. Najprej mala Hana in pisane žogice. Doma je čakala 13-letna jorkica Zoja in kmalu sta postali prijateljici in zaveznici. Hana je kmalu spoznala tudi delo na našem vrtu. Dinu je pomagala skopati jakon. No, včasih pa se zgodi, da naši dve kosmatinki uideta na kompostnik in izmakneta kaj česar ne bi smeli. In zato sta že imeli tudi prebavne težave. Pa smo jih zelo hitro rešili z enterozojem. Ta gel res mora biti v vsaki domači lekarni, če so le pri hiši kužki in muce. Hana in Zoja vsak dan poskrbita za zabavne, nepozabne trenutke. Eden takih je tudi takrat, ko dobita vsaka svojo kost, pa bi seveda Hana rada Zojino. Ampak terjerčku vzeti kost, to pa ne gre tako zlahka. Dol padu. Ana, svojo kostko imaš. Ti imaš svojo. Svojo kostko imaš.
Naši dnevi se vsak dan začenjajo na dolgem sprehodu po gozdu, kjer vsi zelo uživamo. Veliko ljudi pa nas sprašuje, če se nič ne bojimo klopov. Ampak naši dve psički sta zaščiteni s posebnimi priboljški Nexgard in moram potrkati za enkrat zelo uspešno. Najbolj lepo pa nam je, kadar sta z nami tudi naša vnučka, David in Dan. Otroci in kužki, to je res najlepša kombinacija.